Pozdravljeni. V tem posnetku vam bomo predstavili, kako na portalu Erasmus Dashboard sklenete medinstitucionalni sporazum. Preden lahko sklepate digitalne medinstitucionalne sporazume, morate omogočiti izmenjavo podatkov vaše organizacije znotraj mreže EVP. To naredite znotraj modula EVP preko povezave Settings. Na obe zastavljeni vprašanji odgovorite z yes. In nastavitve shranite s klikom na gumb Save. S samimi medinstitucionalnimi sporazumi upravljate v sklopu IIA Manager. IIA list prikaže vse vaše medinstitucionalne sporazume. S klikom na gumb View si lahko ogledate posamezen sporazum. Preden začnete sklepati digitalne medinstitucionalne sporazume, morate urediti privzete podatke o svoji organizaciji. To naredite v sklopu Default IIA Data. V polja, ki so na razpolago, upišete zahtevane podatke. Ti podatki bodo potem avtomatsko zabeleženi v vsak vaš medinstitucionalni sporazum. Nov digitalni medinstitucionalni sporazum sklenete s klikom na New Digital IIA. Med različnimi stranmi novega sporazuma se pomikate z gumbi na dnu strani. Če teh gumbov ne vidite dobro, uporabite gumbe za pomik na desni strani zaslona. Na vseh straneh novega sporazuma v polja za vnos podatkov pišite zahtevane informacije. V polje Partner Institution PIC pišete PIC in ne OID kodo. Ko pišete PIC kodo, se s klikom na gumb Get Partner Data podatki o vaši partnerski organizaciji avtomatsko prenesejo iz centralne baze podatkov. Ko se ti podatki prenesejo, nadaljujte vpisovanje preostalih podatkov. Ko vse zahtevane podatke vpišete, medinstitucionalni sporazum podpišete in pošljete v podpis še svoji partnerski organizaciji s klikom na gumb Sign and Submit IIA. Vi in vaš partner na svoj elektronski naslov prejmeta obvestilo o novem medinstitucionalnem sporazumu. Vaš partner lahko nov medinstitucionalni sporazum, ki ste mu ga poslali v podpis, uredi, pregleda in podpiše ali izbriše in s tem zavrne. Ko vaš partner nov medinstitucionalni sporazum podpiše, je ta sklenjen.